izredno dragocena je bila veliko izjemna odkritost, ne, od katerih smo govorili o moških problemih, ne, ker to nisem doživel, mislim, drugje še to izkušnjo take odkritosti. Ne. V tem smislu, v bistvu, tako kot odkrito izražanje teh pripomoških problemov da eno veliko podporo, ne, pač mi je dalo eno veliko podporo. Da vidiš, da si v bistvu, da imajo tudi druge take probleme. Ne. Pa izjemno fasciniralo, ne, in nisem še doživel take izkušnje, je pa to, ko recimo v službi, ki je v neki moški družbi prije do nekih konfliktov, ne, je sicer se potem te konflikti moški pač pragmatično rešimo te zadeve, ne, ampak nikoli se potem o tem ne govori, ne, o teh konfliktih, oziroma se jih na ta način pristopa, da bi se ta napetost tako, bi rekel, na tako zelo primeren način razrešila. Ne. In tu, jaz se spomnim na začetku, ko smo prišli, se je počasi nabarjala neka napetost in kako smo te konflikte rešili tle. Tu se mi zelo izredno zanimivo, ne sem zmenil izredno fejstno, nisem še prej imel te izkušnje. Ne. Izredno pozitivno se je videlo, kako se je potem ta napetost je padla dol. Ne. To nisem še doživel tega. Zelo dragocena izkušnja za me.